Dragi moji, danes se nisem javljal cel dan nič, ker je bil taki stresni, čuden dan za mamo. Danes do popoldanskega časa sem mamo peljala na urgenco, ker je izgubila neko ravnotežje in ne vem, vrtelo se je in to in smo valjda mislili najslabše in sem jo peljala tako na urgenco. In je bila noter zdaj na preiskavah in CT glave in vse in hvala bogu najhujše je izključeno. Ker valjda sem že pomislila, kaj možganska kap rahla ali nekaj takega, tako da hvala bogu to ni nič, nobene krvavitve v možganih. Tako da so jo spustili ven, ampak še vedno se je vrti, še vedno ima vrtoglavico in nima ravnotežja, tako da jutri še gre dalje na preiskave, ampak najhujše je hvala bogu mimo in najbolj happy sem. Se bom kar tukaj vsem zahvalila za lepe želje, za mojo mamico, res hvala vam, zlati ste. Tako da, da ne opišem vsakemu posebej, enim sem napisala, ostalim pa se kar tu zahvalim, res hvala vam iz srca. Se sami veste, koliko pa to pomeni, ko je nekdo bolan in vidiš, da ljudje jim ni vseeno in so s tabo, tako da res res, ne vem, rada vas imam, res ste zlati in res imam najboljše sledilce na svetu, tako da še enkrat vam hvala iz srca. Res.